Pozdravljeni. Poglejmo si štiri načine, kako lahko pripravim interaktivni časovni trak. Osnovni in verjetno najenostavnejši način ponuja Read, Write, Think spletna stran. Ko pišemo svoje ime in naslov projekta, lahko enostavno na časovno premico dodajamo tisto, kar želimo. In ko smo zadovoljni, potrdimo. Poljubno prestavimo na mesto, kamor želimo. In dodamo novega. In tako dodajamo poljubno, kolikor želimo in kamorkoli želimo. In poljubno lahko izvozimo tudi v PDF. Tudi preostali programi so brezplačni in dokaj enostavni za uporabo, potrebujejo pa vpis uporabnika. Sutori. Ustvarili bomo novo zgodbo. Program nam ponuja ogromno različnih platform oziroma vzorcev, s katerimi lahko delamo in jih urejamo. Mi bomo izbrali tukaj iz Social Studies in Timeline Template. Majhna težava programa je, da nam ne omogoča neomejenega kreiranja novih in novih vzorcev za nič denarja in da nam samo 30 dni ponuja vse možnosti, ki jih nudi. Ponuja pa enostavno gradnjo časovnega traku. Postavimo se na črto in jo dopolnimo z novim elementom. Ali je to besedilo ali slika, lahko tudi video, audio, kviz in tako naprej. Zanimivo obliko časovnega traku nam ponuja spletno orodje Learning Apps, ki ne ponuja le izdelavo časovnega traku, ampak tudi igrifikacijo oziroma interaktivno igro, s katero uporabnik mora postaviti določene dogodke v časovno zaporedje. Stvar je sicer nemškega izvora, zato je dobrodošlo izbrati angleško verzijo. Numberline je ena od iger, ki nam omogoča postaviti časovni trak. Tukaj imamo primer. Besedila moramo postaviti v ustrezno časovno zaporedje. Ops, nič ni bilo pravilno. Tukaj pa ustvarimo svojega. Določimo elemente in na katero mesto ga moramo postaviti. Namesto besedila lahko vključujemo tudi slike. In četrti program je zopet tisti, ki nam ponuja video predstavitev časovnega traku. Program nam sicer omogoča ogromno različnih vzorcev, s katerimi sami oblikujemo različne enostavne videoposnetke. Mi bomo tokrat v kategoriji Student Projects izbrali Timeline. Pokaže se nam vzorec,
ki pa ga lahko poljubno spreminjamo svojim besedilom, svojimi podatki. Kliknemo na spodnjo tipko Edit in podatke po svoje urejamo. Lahko izbiramo tudi druge sličice, če želimo. Lahko tudi te povezave spreminjamo, obračamo, dodajamo po svoje. Tukaj imamo potem še več elementov, torej naš časovni trak lahko gradimo dolgo časa. In dodamo veliko dogodkov. Če so besedilni okviri premajhni, jih lahko razširimo. Lahko spremenimo tudi besedilo oziroma barvo besedila, velikost besedila. In ko vse uredimo, vidimo, kaj imamo. In tako dobimo enostaven časovni trak v obliki videoposnetka. Možnosti za izdelavo interaktivnega časovnega traku je sicer še več kot le te 3-4, ki smo jih omenili. Z ostalimi se boste ukvarjali sami.